Radio. Aktualna glas. Ok, jenom pripomboj. Daj, pohranu to. Pul je ratalo vokala. Kitar je pa kar nekam žinno, tak da kadar primoš poje, v bistvu jaz ne slišim kaj. Danes bo pa resni glas. Danes bo pa resni glas. Ali si rekel, da nekaj drugega si mi napisal včeraj? Ali malo bolj potiho. Zbudil sem se. Jaz sem se tudi zelo napisal, ko sem rekel. Jaz sem vam rekel, da sem zdaj da bi se zbil po teh lezih. Potem pa stela dvoč, če ne bom spal. Dobro večer vsem na drugi strani. Tako kot vedno, smo tudi danes glasni, ampak imam čutek, da bomo danes še posebej glasni. Vodaj aktualna glas je ta trenutek zabljujena generacija. Ko si se vrti vrtiljak, ta debilen svet, ni variante za predah, čas je postavljen nar. 25 ur na dan, kot ta aeroplan, ni obstanka in to mi manjka, da se malo Yeah!